Ko otroka peče in žge v grlu in žrelu, je čas za dragoceno naravno pomoč iz čebeljega panja. Propolis Junior na vodni osnovi je odličnega okusa in ne peče. Dobro. Uporaba je tako enostavna, da večji otroci zlahka zmorejo sami. Ne uporabimo ga le takrat, ko otroka že boli grlo, ampak tudi kot ščit pred virusi v hladnih dneh. Super je, ker je brez alkohola in ker res ne peče, pa ker vsebuje še druge učinkovine, ki blagodejno delujejo na sluznico. Mojemu otroku je najpomembnejši okus, meni pa to, da je naraven in učinkovit. Ko gre za vašega otroka, zaupajte moči narave, izkušnjam tradicije in izsledkom študij. Ponudite otroku najboljše, kar ponuja narava. Medex. Moč čebel, dokazi znanosti.